Živela je miška, ki bi dala cel kolobar sira za eno samo liziko. Ves dan, od jutra do večera, nisi slišal iz njenega gobčka drugega kot... Lizika, lizika, lizika! Lizike niso za miške. Miške ne smejo imeti piškavih zob, če hočejo biti zdrave in dolgo živeti. Hočem liziko! O, mama, zakaj mi ne daš lizike? Lizika, lizika, lizika. Miška je bila še otrok, zato ni vedela, kaj pomeni zdravje in dolgo življenje. Da bi imela le liziko in bi lizala, lizala, lizala po dnevi in po noči. Lizika, lizika, lizika. Ne boš pripriči, tiho jih dobi stolen. Je zagrmel oče in pokazal šibo. Mama pa je segla v žep in stisnila miški v tačke 7 belih kamenčkov. Miška je tekla, kot so ji dale nožice. Ustavila se je šele pri trgovini, smuknila skozi vrata in zapela. Kamenčkov, tudi če bi jih imela 100 ali 200 ali 1000, za bele kamenčke ne bi dobila lizike. Za bele kamenčke prodajamo samo korenček, peso, zelje, repo in krompir. Sladkarije dobiš samo za zlate kamenčke. Steci čez cesto, tam je še ena trgovina. Morda boš tam dobila liziko za bele kamenčke. A, ne verjamem. A tako? Poješ, miška. Kdo te je naučil tako lepo peti? Je sladkosnetko vprašal eden od kupcev. Miška ni vedela, kaj naj odgovori. Pa je malo pomislila in rekla. Rada pojem. O, to je pa lepo. Pa lepo. Kako rada bi ti prodala liziko za bele kamenčke. Pa ne smem. Gospodar bi me kregal ali pa bi bila celo ob službo. Lizike prodajamo samo za zlate kamenčke. Zakaj pa jokaš, miška? Kako rada bi lizala! Liziko! Liziko? Liziko, liziko, liziko! Mama mi je dala 7 belih kamenčkov za liziko. V trgovinah pa prodajajo lizike samo za zlate kamenčke. Za zlate kamenčke je danes težko. Ni jih dobiti in le redko kdo jih ima. Glej, miška, v tistile rumeni hiški čez cesto stanuje vse vedek. Star možiček, ki je tako učen, da vse ve in vse zna. Mora biti ti bo pa on povedal, kje bi dobila zlate kamenčke. In miška je že stala pred rumeno hiško. Ter po dolgem času priklicala možička s srebrno-sivimi lasmi in prav takšno dolgo brado. Kdo pa je? Jaz, miška sladkosnetka. Kdo? Miška sladkosnetka. Ja, kaj pa bi rada, miška sladkosnetka? Kje bi dobila zlate kamenčke? Zlate kamenčke? Tega ne vem na pamet. Moram pogledati v knjigo. Pridi noter. Joj, koliko knjig! Pa jih je še premalo. Počakaj malo. V sosednji sobi imam še knjige. Morda je tam tista, v kateri piše, kako in kje se dobi zlate kamenčke. Ti pa si med tem krajšaj čas, kakor veš in znaš. Ali lahko zapojem? Ja, tudi zapoješ lahko. Peti imam prav rad,
samo časa nimam da bi ga poslušao. Že moram reči. No, tukaj je tista knjiga. Pa poglejmo, kaj piše. Dedek Vsevedek je listal po debeli knjigi in jo naposled odprl na strani, kjer so bile besede s črko Z. Ja, zlat cekin, zlat. Prsta, zlata ura, zlata verižica, zlata ribica, zlate goslice, zlati uhani, zlato sonce. Ne o zlatih kamenčkih nič ne piše. Ej, bom pogledal pod črko, kje? Aha, tukaj lepa bo nekaj. Kamenčki beli, kamenčki črni, kamenčki rdeči, kamenčki rjavi, kamenčki rumeni, kamenčki sivi, kamenčki zeleni, kamenčki srebrni, kamenčki zlati. Pa jih imamo. In kje se dobi? Tudi to piše v knjigi. Zlate kamenčke iščejo palčki spomladi in poleti v potoku, ki izvira pod sedmo goro. Najmanjši kamenček ni večji od makovega semena, največji pa so tako veliki kot grahovo zrno. Enkrat na leto, po navadi, jeseni, jih palčki prinesejo v mesto in jih zamenjajo za hrano in oblačila. Kot je znano, do zdaj še nihče ni obiskal palčkov, iskalcev zlata. Jih bom pa jaz obiskala. A kako naj pridem tja? Najprej boš morala splezati na prvo goro, potem na drugo, na tretjo, četrto, peto, šesto in sedmo goro. Za Liziko vse! Na prvo goro je kar korajžno prilezla, tudi na drugo in tretjo. Na četrto je že sopihala. Ko je hodila na peto, se je ustavljala na vsakem koraku. Pod šesto je premišljevala, ali naj se vrne. Ob vznožju sedme, ko je bila z močmi čisto pri kraju, pa je zaslišala srebrn glasek, ki je prihajal izpod neba. Ob vznožju je zagledala zeleno dolinico, v zeleni dolinici potoček in v potočku palčke, ki so stopali po bistri vodi in iskali zlata zrna. Oh, palčki! Kako sem srečna, da sem vas končno le našla! Sem že mislila, da je vse za manj! Mama mi je dala 7 belih kamenčkov, da bi si kupila Liziko. V trgovinah pa prodajajo Lizike samo za zlate kamenčke. Teh pa ni nikjer. Pa mi je neka dobra, lepa gospa povedala, naj grem k dedku Vsevedu in dedek je pogledal veliko debelo knjigo in tam je pisalo, da imajo zlate kamenčke samo palčki. Ampak preplezati moraš 7 gora, da prideš do njih. Bilo je težko.
Mislila sem, da bom pomagala. Tako. Res pogumna miška. Zdaj praviš, bi rada za te kamečke. Kaj da boš pa dala zanje? Nič nimam. Nič. Bi nam skuhala zajtrk, kosilo in večerjo? Ne znam. Vam posteljo, znaš postlati in pobrizati prah? Ne znam. Znam plesti koške iz vrbovih vejic. Koške znaš plesti? Znam spletla sedem koškov. Za vsakega izmed nas enega. Bi, zakaj pa ne? Takoj se bom spravila k delu. Miška je pletla, pletla je neprenehoma od jutra do večera. Vsak dan je spletla en košek in v enem tednu je končala delo. Koški so bili tako lepi, da se jih palčki niso mogli nagledati. Za nagrado so dali Miški 7 kot grahovo zrno velikih zlatih kamenčkov, ki so se v soncu svetili kot biseri. Miška ni mogla odvrniti oči od te lepote. A zdaj jo je zaskrbelo. Kako naj pridem domov, k mami, očetu, bratom in sestricam? Bom spet morala prelesti 7 visokih gora? Ne, potreba. Ti pa da bo piliš nico. Palček jo je Zibaje nosil v svojem košku in Miška je zaspala. Zbudila se je šele v mestu, pred hiško dedka Vsevetka. Poklicala ga je, palčki pa so mu dali kot fižolovo zrno velik zlat kamenček, največji med vsemi, ki so jih kdaj našli. Oh, hvala. S čim sem si zaslužil, kaj? Zlati kamenček, si zaslužil za to, ker si pokazal pot, miški zlato spetli. Ja, prav rad pomagam, če moram. Dedek Vsevetek, če hočeš, kupim še zate eno liziko. Ja, hvala. Takšna vsevedna usta, kot so moja, ne potrebujejo lizike. Ampak zlati kamenček je res lep. Kar ne morem se ga nagledati. Potem je dedek Vsevetek odsopihal po debelo knjigo, prečrtal, kjer je pisalo, da še nihče ni obiskal palčkov, iskalcev zlata, in pripisal. Palčke je obiskala pogumna miška sladkosnetka. Tako! Prodajalka ni mogla verjeti, da je res. Ko pa je zagledala zlate kamenčke, je tlesknila z rokami in rekla. Joj, saj ni mogoče. Za en sam kamenček boš dobila toliko lizik, da jih v enem letu ne boš polizala. Pa so lizike naložili na voziček, van upregli 2 para urnih mišk in ko so se pripeljali do doma, sta mama in oče mislila, da sanjata. Miška, kaj si še živa? Pa še kako? Kako smo bili že skrbeg. Mislili smo, da te ne bomo več videli. Ljubačeta, samo da se spet tu. Planili so si v objem in veselja ni bilo ne konca, ne kraja. Plesali so, peli, pili in jedli in lizali lizike, ki jih do ranega jutra niso mogli polizati.